je ogrila prostore u hiši. Prepada med nama gotovo nebo. Ko je prišel danes na vaje? Se bo kar sam predstavil. Mila. Miki Mila, ne. Hey. Ajde, špili. To je ženin, ki mu igramo na poroki čez dva tedna. Je prišel na vaje, malo pozdraviti. A ja, lepa še je darilo, je pa nesko. Aha. En velik plus od nas. Ja, to, kaj piše to gor? Sliva. Evo, Milan, zadovoljen? Ma, odlično. Pol bo? Bo, bo, bo. Dobar, je, pa se pa vidimo, ne? Ja, ja. In sedaj smo že. Ja, ja. Si to ti? Ja, pa jaz, ja. A sem drugačen? Kaj, kaj, ja, si, ja. Že imaš boljšo polovico zdrave, ne? Ja. Da bom te prebolil, trom boš ošlal. No, Andraža je kakat in je rekel, da naj ga tule počakam za šankom, da bo za dve minute nazaj, zdaj bomo pa videli, ali je res to. Dve minuti bo malo okoli. Svaka čast. S tem, da sem se še pogovarjal tale, ne? A res? O, oh, najs. Čestitam, za uspešno, hitro kakanje. To se pravi, da imamo slabe dve ure vožnje še. Oooo, že kar glava boli. Zlata deklica. Bravo, Jure. Sam mar. Bravo, Jure. Kaj je bilo? Wow. Pa ti si, treniraš to ali smo stari? V glavnem. V glavnem. Ženi in tam hormonke še špila, mi pa bomo pospravili pa. Bomo pojeli, probali mu vzeti ven hormonke, ne? Ajde, čau. Pod striko slavnato. Drugač smo pa v Ljubljani na drift poligonu, Race Gazmik. To je žal logo, ne? Veš. Kjer se bomo danes zabavali in počeli norčije. We'll be right back.
Ed, kam greš, na nas? Ljubljana, na RTV. Nekaj to dajo v petek zvečer. V petek zvečer, tam bolj prataži, bodo vas pirali punta po demonu. Do te kliče. Ooo, najsi. Cekaj se je obril, leta. Zdaj sem posnel video doma tudi. Aj si. Bongo la, bongo ča ča ča. Ja, mi smo na RTV-u, snemali bomo oddajo v petek zvečer, sam danes je pa torek popoldne. Ja. Čim. Tonska vaja zrihta nas, zdaj pa, zdaj imamo pa 3 ure cajta, tak da ga bomo produktivno naučili čas. Žiga. Žiga. Tak si kot Kerner, on je tudi skos na telefonu. Ja, sam jaz nijem tako velikega. Ebi. Fajn. Zdaj pa bebi sred Ljubljane, gremo skupaj v skupini. Zdaj pa zares. Zdaj pico posnem, zdravo. Po 3 urah vlačenja v gostilni smo se odpravili nazaj na RTV, kjer gremo zdaj snemati oddajo zares v petek zvečer. V torek. Že v torek. Danes je torek, ampak oddaje v petek zvečer. To ne rabiš. V dobri družbi. S Fehtari. Fehtari, zdravo. Glateš vlog. Če že špilajo, ne pa so pa vlogeri. Ura je 20 do 8. Čez 20 minut se začne snemanje oddaje od začetka. Mi smo pa na vrsti okoli 10. Ne? Tak da ne moramo iz svoje kože, ne moramo biti tam primir. Pa gremo še na... Empir. Empir. Laški. Ako voliš me... Ne? Ne. Poglej to. Simetrija. To. Sem slow mo. Še malo. Zdaj bojo kruglice metal. Poglej to. Zdaj pa gremo domov. Bo poznalo biti škodovalo punca, zdaj pa dajva malo, se igrajva, saj ne vidite nihče.